Predsednik Slovenske zveze prašičerejcev, lahko rečete, da je današnji dan D za slovensko prašičerejo? Današnji dan na sejmu Agra ni dan D, je pa zelo pomemben dan. Mislim, da smo z današnjim podpisom sporazuma podpisali en trdni dokument, ki ga bomo vsi deležniki izpolnjevali, da bo slovenska prašičereja končno stopila na tržno, ekonomska, trdna tla in bo dala priložnost razvoja slovenskim družinskim kmetijam oziroma vsem slovenskim prašičerejcem, da bodo na osnovi današnjega sporazuma in strategije, ki stoji za tem podpisom oziroma za tem sporazumom, razvijali in pa povečevali slovenske prašičerejske objekte oziroma proizvodnjo in pa s tem tudi povečali samooskrbo s prašičjim mesom. Koliko rejcev prašičev je danes v Sloveniji? Danes v Sloveniji je sigurno nekje 350 kmetij, ki se tržno ukvarja z pridelavo prašičjega mesa, je pa seveda dosti več tistih še, ki pa imajo prašiče za domače koline oziroma ki pridelujejo, se ukvarjajo s prašičerejo, ampak ta ni tržno naravnana, da bi prišla v trgovske verige. In koliko svinjskega mesa se pridela v Sloveniji na leto? Po podatkih GIS mesa je bilo v lanskem letu zaklanih nekje 250 do 260 tisoč slovenskih prašičev. To moramo vedeti, da je to nekje 150 tisoč prašičev, ki so rojeni, rejeni in zaklani v Sloveniji, in pa nekje 100 tisoč prašičev, ki so v Sloveniji kot dojki pripeljani iz tujine. Zato smo se v sporazumu zavezali, da bomo čim prej dvignili število plemenskih živali in dosegli čim večje število rojenih prašičev, ki bodo izpolnjevali pogoje za vstop v shemo izbrane kakovosti. Kaj menite, koliko mesa, ki ga kupimo v trgovskih centrih pod poreklom svinjskega, slovenskega mesa, je dejansko slovenskega? Po podatkih, ki jih poznam, nekje porabimo 800 do 900 tisoč ton mesa prašičjega, v Sloveniji ga pa pridelamo 250 tisoč ton, tako da je nekje na tretjine. Vse ostalo meso pa prihaja v Slovenijo iz uvoza. Moramo vedeti, da je večina izdelkov iz prašičjega mesa iz mesa, ki pride v Slovenijo iz uvoza. Torej vas čaka še zelo veliko dela? Ta samooskrba, ki je trenutno, je dejansko na kritični nizki točki, je pa za vsakega, ki bo dobro prebral sporazum in bo pri sebi razčistil priložnost razvoja, kajti prostor za razvoj tako družinskih kmetij kot velikih farm saj je pokrit le 30%. To pomeni, da je tudi za mlade, ki bi se želeli ukvarjati s prašičerejo, še veliko dela? Tako je, zelo veliko dela čaka še nas, ki se pogajamo, da dejansko naredimo tržno in pa zanimivo ceno. Se pravi ceno za prašičje meso, ki bo spodbudila vse, ki imajo neke tržne niše v prašičerejski proizvodnji, da bodo razvijali to panogo naprej in pa da jo bodo povečevali. Svinjsko meso je zdaj na borzi, v bistvu kolikšna je cena? Glejte, letošnje leto je eno... Koliko dobite rejci? Tako, bom povedal, bom šel od začetka. V lanskem novembru smo vsi rejci bili plat zvona, bili pri ministrici, rekli, naprej ne gre. Dobili smo nekje 1,40 € za kilogram mesa, kar je bilo dejansko nekje 30 do 40 € manj, kot je ta lastna cena, se pravi, smo delali med 35 in 40 € izgube. Potem pa je prišel preobrat oziroma obdobje, ko so se te cene bistveno popravile. Velik vzrok za to je izbruh afriške prašičje kuge in danes za kvalitetne prašiče dobimo rejci okrog 2 €, kar je lepo, je dobra cena. In sedaj smo tudi rejci, bi povedal, pripravljeni oziroma ne pripravljeni, si želimo, da bi postavili trdna temelja za to, da bi dosegali, da se več ne bi srečevali z tistimi cenami, ki so nas pestile konec lanskega leta in pa začetku letošnjega leta. Skratka, 2 € za odkup svinjskega mesa je sprejemljiva cena. 2 € za odkup svinjskega mesa je trenutno v Evropi, bom povedal, ena najvišjih cen in to je dejansko sprejemljiva cena. To je cena, ki je
tako zanimiva, da bi vsi, ki imajo željo o proizvodnji prašičereje, morali čim prej razmišljati o povečevanju te. Hvala lepa. Prosim. Nam lahko na kratko opišete rejski program za prašiče Slo hibrid? Kaj pomeni hibrid? Hibrid pomeni stvar, ki se iz dveh pasem pride najboljši ved, ne? To je hibrid, ki ga jutri, ko ga hočeš prepustiti, ne moreš več reproducirati, ker se lahko potem negativno izbije stvar. Torej slovenski hibrid pri prašičih, pri svinjskem mesu. Ja. Selekcija. Ja, to je selekcija, ki je preizkušena, ne? To je materialna linija je 11, merjasec je 22 in pride linija 12, na katero se pripušča, to so pitovne pasme, ki je 53, duro 43 linija. In to je za pitanje za naprej. Gospod Danilo Mevlic, kako ocenjujete položaj slovenske prašičereje dan danes? Ja, lahko bi povedal, da je danes mogoče zgodovinski dan za slovensko prašičerejo, ker smo danes podpisali prašičerejci, predelovalna industrija in pa tudi seveda vsi v verigi, kot je Zadružna zveza in pa Kmetijsko-gozdarska zbornica, sporazum, po katerem bi pač imeli v prihodnosti zagotovljeno ceno, katera bi pač bila zagotovljena na podlagi izračuna Kmetijskega inštituta Slovenije in pa borzne cene v Avstriji. To pomeni konkretno? To pomeni konkretno, da pač bomo prašičerejci stalno delali z nekim dobičkom. Prihodnost pa je vsekakor v izbrani kakovosti Slovenije, katero smo tudi že dosegli in smo tudi podpisali sporazum in so trenutno papirji v Bruslju. Torej se obetajo svetli časi za slovensko prašičerejo. In odkupna cena naj bi odslej znašala ali od kdaj? Odkupna cena trenutna odkupna cena je na zelo zavidljivi ravni in dobimo za meso približno 1 evro, kar je bistveno več, kot smo dobivali pred 5 mesecami, recimo marca, ko smo dobivali 1,4 evra. Pričakujemo, da bo to trajalo kar nekaj časa, ampak že sedaj pa se hočemo z vsemi deležniki v verigi dogovoriti, da bo se pravi odkupna cena stalno stabilna in bo stalno pokrivala lastno ceno prašičev pri nas. In to je? To je približno nekje pri 60% mesnatosti 1,75 evrov za kilogram mesa. Kajti cilj naj bi bil okrog 2 evra na kilogram svinjskega mesa. 2 evra je trenutno res cena, ampak če bi bila dolgoročno zagotovljena nam 1,75 z majhnimi nihanji, bi to pomenilo perspektivo in tudi ministrstvo se je zavezalo, da bo prašičerejo dalo kot perspektivno panogo oziroma strateško in za njo zagotovilo nepovratna sredstva v bližnji prihodnosti in bomo tako lahko dosegli večjo samooskrbo v Republiki Sloveniji, ki je trenutno na zelo nizki ravni. Kajti kupci moramo odšteti za kilogram svinjskega mesa v trgovini veliko več, kot dobite rejci seveda, ne? Ja, zdaj si predstavljate, mi dobimo približno v povprečju 1,92 trenutno, dobivali smo 1,5 pred pol leta, v trgovini niti ne vem, koliko je cena mesa, bistveno višja. Tu se pač se mora dodati mesto predelovalna industrija in pa pač trgovska marža, ki pa je očitno prevelika. Dobro, hvala lepa.